Živjo, sem Matej Cepin in poslušate podcast Goreči grm. V 21. epizodi gostim Katarino Nzombadora, ustanoviteljico Zavoda Živim in eno najbolj prepoznavnih pro-life osebnosti v Sloveniji. V njeni zgodbi me je nagovorilo ogromno stvari, ampak ne smem vam izdati vsega že takoj na začetku. Ko za nekoga rečeš, da je pro-life, ta pri večini sprejemnikov s tem dobi kar veliko nalepko in tudi sam imam najbrž pod velikim vplivom medijem asociacije približno podobne, kot da bi rekel parada ponosa, le da so v diametralno nasprotni smeri. No, k sreči pa Katarino poznam že nekaj let in prav zato, ker jo poznam, v pogovor nisem vstopil na tak način. Katarina je namreč povsem iz drugega testa. Iz celotnega pogovora je namreč čutiti, kako ji je pomembna vsaka oseba, vsaka posameznica v stiski, ki je tudi nikdar ne želi obsojati, ampak le razumeti in biti z njo v njenih najtežjih trenutkih. Se je pa velik del pogovora vrtel okoli dramatične zgodbe Katarininih gorečih grmov, ki je, če rečem temu tako, res nenavadna. Boste videli zakaj. Pišite mi na matej@socialna-akademija.si in pridružite se skupini Goreči grm na Facebooku. Pa še nekaj. Namen tega podcasta ni, da bi poslušali zgodbe drugih, kako so bili poklicani, preizkušani, kako so pogumni, kako se preko njih dogajajo velike stvari. Namen je veliko globlji in sicer, da bi tudi vsak od nas postal rodovitno orodje za boljši svet. Zato vas vabim, da z menoj podelite, kaj vas pri tem ovira. Morda, da si zadate cilj, pa vam ne uspe, ali pa, da si želite slišati notranji glas, pa ga ne, ali pa morda, da ste se zataknili na delovnem mestu in nimate več poguma za pot naprej iz njega. Obljubljam, da se bom najpogostejših vprašanj dotikal v naslednjih epizodah. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejaniti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Katarina, dobrodošla v mojem podcastu. Hvala, živo. Začniva kar z zgodbo, ki je bila zadnja taka medijsko aktualna. To so bili zble znamenite reklame na avtobusih mestnega potniškega prometa. Daj mi povej, če te na začetku malo provociram, za kva se nate skozi lepijo take zgodbe? To je zelo dobro vprašanje. Ja, ta zgodba je bila itak tako zanimiva, tako božja. No? Mi včasih si želimo malo razširiti glas o Zavodu Živim in pol, če le pride nek denar, vložimo v to. Zdaj Zavod Živim, ma res malo denarja, ker pač živimo od donacij. Ne? No in takrat je glih prišlo toliko denarja, da smo rekli, evo, to bi pa lahko speljali. Ne? To se nam je zdelo, to bi bilo pa res fajn, ker veliko ljudi pač hodi po mestu, a ne? Bi pač videli na avtobusu. In mi damo to gor, ne? In je tako zanimiv, ker en naš podpornik, a ne, je šel prav namensko gledati in v dveh dneh jih ni bilo več. Ne? Mogoče po eni strani smo to pričakovali, ne? Po drugi strani se ti zdi, mislim, zakaj naš prostor tako zaprt, zakaj ljudje ne smemo povedati, kaj mislimo, kaj čutimo, zakaj ne moramo vsi enostavno ponuditi svojih usluge enakovredno, če tako rečem, no, zakaj nismo pred zakonom enakovredni. No in takrat se je začela potem vsa ta zgodba, ne, in zakaj spravim, da je božja, zato ker Bog ima vedno ful dobro domišljijo, mi naredimo en mali del, ampak potem oni iz tega naredijo eno ogromno zgodbo, ne? Ker glih s tem, ko so v bistvu odstranili te plakate, so naredili največjo reklamo, ker v resnici, če bi bili gor vprašani, koliko ljudi bi mi dosegali. Tako je pa kar naenkrat cela Slovenija vedla za to in to se mi zdi vedno tako ena taka čarovnija, ki je res lahko sam božja, ker on obrne take zanimive dogodke v eno veliko reklamo, no, za njegove stvari, ne? Ker pač jaz verjamem, da Zavod Živim je božje delo, ni naše delo in on vedno vodi in obrača stvari, tako da so na koncu zelo pozitivne. E pa kakšne odzive, pozitivne in negativne, je pol to sprožal? Vem, da eni ljudje so si na svoje kombije dajali to na tovornjake, eni so vam donirali še dodatno, wow, ja. Eni so bili tudi pol, vse najbrž še bolj goreči nasprotniki, če znaš pluse pa minuse odzivov mal v razrede razvrstiti. Pa moram reči, da v bistvu negativnih odzivov je bilo zelo malo, jaz jih skor ne spomnim. Zelo veliko je bilo pa pozitivnih odzivov. Res, kar naenkrat so vsi ljudje hoteli dati na svoje avte te naše slike, tako da smo pol izdelali nalepke za avte pa magnete.
in je bilo tega res na stotine ljudi je to vzel, potem takoj so se tudi večji donatori zbudili, ker so želeli, da potem damo jumbo plakate po Sloveniji, tako da smo zdaj že dvakrat imeli plakatno akcijo z jumbo plakati po mestu Ljubljani in po celi Sloveniji s temi res velikimi ob avtoceste in tako. Ogromno je bilo pisem podpore, sporočil, klicev, tako da je bilo res ena taka velika, velika podpora. No? Tudi seveda mediji, ki pač nas podpirajo, so potem veliko pisali o tem, ne? Zdaj, kakšen je seveda tudi proti, ampak jaz pravim, vsaka reklama je dobra reklama, a ne, tudi če napišejo kaj slabega, vsaj s tem ljudem sporočijo, da obstajamo in nekaj, pač pokažemo, da nekaj delamo in se mi zdi, da to je tudi dobro. V vsakem primeru jaz vzamem to kot pozitivno. Pa se ti zdi, da res ni bilo toliko negativnih odzivov, ali sam pač niso prišli do vas? Ne vem, oboje je možno. Jaz vzamem stvari za pozitivno, a viš pa včasih, če prije kaj zelo slabega. Se spomnim enkrat, ko je en gospod, pa zdaj ni potrebno, da ga imenujem, imel neko, če rečem tako iniciativo, neko pobudo, ki je delo ene stvari. In sem se od njega naučila eno modrost. Včasih te stvari, ki so negativne, ni dober niti brat. Zato, ker ti samo vzamejo pogum, vzamejo ti veselje, vzamejo ti zagon, pa zakaj to rabiš? Sej ne rabim tega. Jaz si rečem, pa če je negativno, zakaj bi smogla to brat sploh? Mislim, čas se zgodi tako, a ne, lahko človek mal firbec, a ne, pa bi hotel prebrati, a ne, sam pol te sam pobije, to nima smisla. Tako da jaz pol se kar zadržim včasih, pa ne preberem teh stvari, pa pustim, ne grejo mimo. V vaši knjigi, ki ste mi jo dali pred nekaj meseci o učinkih splava na mamo, sem bral zelo veliko obrambnih mehanizmih. A, prepovedano žalovanje. Ja. To je izdala založba Dravle. Sem bral zelo veliko pri obrambnih mehanizmih, kjer vse se razvijo in jih je tam tako, ne vem, recimo 15 naštetih. Tam je mehanizem bil tak, ne? Ko je bolečina prevelika, telo tako naredi, da ti jo pač vada, ti poškoduje kaj druzga, ampak tako naredi, da te zavaruje pred njo in ti pač s tem še kaj druzga poškoduje. Ne? A ne bi mogoče si upala reči, da je tudi to malo lahko obrambni mehanizem ali kako doživljaš to? V bistvu, obrambni mehanizem, ampak ne bi rekla v tem smislu, kot se recimo razvije po travmi. Zato, ker jaz vedno gledam, kaj bi Jezus naredil, če bi bil na mojem mestu. Pa razmišljam, koliko se je on ukvarjal, ne vem, s politiko, z negativnimi stvarmi. On je povedal resnico, pol se pa ni spuščal v prepere do neskončnosti. Pač on je povedal resnico in pol se je tudi umaknil. In jaz mi zdi, da tukaj bolj vidim neko razumnost v tem. Da pač narediš svoje, ostajaš v resnici, ampak tudi narediš vse, da ostajaš v nekem notranjem miru. Torej, če men recimo neko bruhanje jeze nekoga, ki je ranjen, lahko povzroči nemir, ne vidim potrebe, da se v to spuščam. Če pa ta oseba želi priti pa se pogovoriti, seveda, z veseljem. A ne, ker recimo tudi te osebe, ki pridejo po splavu, včasih imajo kakšne take reakcije, da izbruhnejo, ampak jaz vedno, ko nekdo izbruhne, razumem, zdaj po vsem času, velikrat je to razlog, ker ima nekdo osebno izkušnjo, osebno bolečino. Ko nekdo pride, pa ima tak izbruh recimo name ali pa nekoga drugega, ga poskušam, ne da bi ga napadla nazaj, ampak ga spreti s sočutjem pa z ljubeznijo, v razumevanju, da iz sebe izžareva svojo bolečino v resnici. Kar mi delamo je zelo občutljiva tema. Do zdaj je bilo v Sloveniji več kot 700 tisoč splavov. To je v bistvu tretjina našega naroda. In v resnici ta tretjina bi zdaj živela. To so ljudje, ki bi zdaj bili recimo od leta 54 naprej. Ne bi bili niti stari še, če tako rečem. To so ljudje, ki manjkajo. Kar pomeni, da v Sloveniji smo skoraj vsi nekak zaznamovani s splavom. Splav je travma in travma pač sproža različne odzive v ljudeh. In ko se pač te odzivi pojavijo, jih jaz pač sprejmem kot pač odziv na travmo. Ne? Točno to, kar si bral v knjigi Prepovedano žalovanje, ki je res vrhunska knjiga. No? A ne, jaz tudi vem, da to, kar pišejo mediji, se ne leti name osebno, se me ne poznajo, se ne vejo, kdo sem. To pač ali je stvar, da pač morajo o tem pisati na tak način, ali pa imajo osebno travmo in pač iz tega govorijo. Si rekla, da Jezus se ne bi oziral in poskušal mu slediti, ne, ampak čakalo ga je križanje. Ne? Dan danes bi križanje bil lahko medijski linč, kot je res ne samo tak medijski linč, da te z ene strani linčajo, pa te druga stran ima še raž zaradi tega, ne? Ampak tak generalen medijski linč ali pa še kaj drugega. Ne? Ja. Koliko od nič do 10 imaš strahu pred križanjem? To je v bistvu eno tako področje, ki me ljudje vedno vprašajo, koliko ti je grozen, ker te mediji napadajo. Iskreno, glede na to, da
grem za Jezusom, pa glede na to, da je rekel, da nas bo svet sovražil, je to en tak, ne vem, v meni hecen odziv, da to spremem kot pohvalo. Ne? Ko me napadajo mediji, nimam problema. Zame največji, najbolj boleča stvar so notranji boji, ne? Notranji dvomi, sprašanje, a je to, kar delam, sploh smiselno, Bog, a hočeš, da to delam, a prav delam, ali narobe delam, to je recimo velik teži. Ne? To, kar je noter, to najbolj boli. Potem je mogoče drugi krok, če rečem tako znotraj, a ne, če karkoli zašteka med nami v zavodu ali pa tako. Tretji zunani krok, ki se me pa res že tako malo dotakne ali pa je celo mogoče malo bolj za rast mojega ega, ne, koliko smo fajn, ne, ki nas napadajo, je pa v bistvu tist, ki se me v resnici najmanj dotakne. Tako da mogoče tega na tak način se ne bojim zlo. A ne. Mi je pa recimo ena izmed misli, ki so zdaj glih pri Jezusu, mi je taka dobra, a ne, ki je bila glih zdaj ta teden. Vse dela prav. Slepim daje, da vidijo, gluhim daje, da slišijo, nemim, da govorijo in tako. Jezus je vse delo prav, so rekli, ne? Pa so ga vse križali, ne? Kar pomeni, da ti lahko maksimalno narediš vse fajn, ne? Pa še vedno se nekdo ne bo strinjal s tabo. Ne? Se zdaj ni tako, da se z Jezusom niso vsi strinjali, ampak tisti močni ali pa glasni pa tako so bili. Ne? Ej, ampak prvič še nisi bila tako odporna na medijske napade, ne? Ne, jaz tako ne bom rekla, da nima vpliva. Ne. Ne, mene je tega dejansko, strah se je izpostavil v tem smislu, a veš, jaz sem učiteljca, ne? In pol si rečem, a veš, koliko je sploh vem, ki imam na en način občutek, da dajo morske pse na drugo stran, ne? A veš, ljudi, ki res obvladajo, da bi me zgrizel, ne? Tak je včasih moj občutek, ne? Ampak si pol vedno sam rečem, lej, jaz imam na svoji strani sam resnico in jaz se v bistvu nimam česa bat. In se prav spomnim, ko sem že večkrat mogla v stik z drugačimi slečimi, recimo v kakšni vdaji, se prav spomnim enkrat, tri dni me je bilo tako strah, ne. Cela sem se tresla, pol sem pa tik pred tisto vdajo sem šla k maši, tam je bil en duhovnik, ki me je poznal in je vedel, da grem na snemanje in je vsem v cerkvi rekel, med nami je ena oseba, ki gre zdale na snemanje in tam bojo ljudje, ki ne mislijo tako kot mi, a ne, ne še, dajmo moliti za njo in je cela cerkev zame molila, pridi sveti duh. In v tistem trenutku sem začutila takšen mir, tak nezemeljski mir. In ko sem prišla tja, jaz sem bila čist mirna. Ko vsi so rekli, pa kako si lahko sploh mirna? Ampak to je bil res, to je en tak božji dar. Popolnoma mirna in vesela. In v resnici sem ob vsem, kar se je tam dogajalo, ne, tudi recimo kakšni grobi verbalni napadi in tako. Jaz sem res sam čutila to, lej, ranjen si od teh dejanj, ki jih zagovarjaš ali pa ki jih delaš. In pač jaz bom poskušala biti tukaj kot Jezusova prisotnost. In se mi zdi, da ena stvar, ki mi zelo pomaga z leti, ki se učim, je predvsem to, da ne gledam na lasten uspeh. A veš, ker dokler v bistvu gledam na to, kako bom jaz izpadla, je ta strah lahko ful velik, da se ne bom jaz osramotila. Ampak, ko pa enkrat prijem do tega, da recimo tudi danes, ko sem prišla k tepa, ne, jaz sem molila, Gospod, naj bo v tvojo slavo, tudi če se jaz osramotim, je čisto vse en. A veš, jaz to delam v Božjo slavo in naj povem to, kar Bog želi, da povem. In to je to. In jaz se dam na razpolago in pol pa v bistvu strah odpade, ne, ker v bistvu ponovat je najbolj lahko ranjen na šego, ne? Pa pol greš domov pa se sprašuješ, a bi mogla to povedati, a bi mogla uno povedati, se v bistvu čisto vse eno v resnici. Jaz pač povem, kar čutim po svetem duhu, pol pa naj se zgodi, kar se zgodi, ne? Ampak da tudi svojo osramotitev si pripravljena dati na mizo kot stavo, ne? More biti na drug stran kar neka vera oziroma pogled na Boga, na Jezusa more biti kar pomemben, ne? Mnogi med nami mogoče nimamo take vere. Kako ti doživljaš Jezusa? Zanimivo vprašanje. Tega nisi napisal med vprašanje. ja, glih danes zjutraj sem Marko to rekla, jo, moja vera je tako šipka. Se mi zdi, da vera je pot. To je pot in je stvar, za katero se odločiš čisto vsak dan. In čisto vsak dan znova lahko enako padeš. In čisto vsak dan znova lahko zaupaš ali pa ne zaupaš Bogu, a ne? Pa če so v tem času, recimo, jaz sem zelo taka, da imam rada stvari pod kontrolo in v bistvu iti v zavod živim je bilo zame, težji, kot če bi se mogla rezati, po mojem. Enostavno sem mogla čisto spustiti kontrolo, ne? Popolnoma. Celo potem, ko sem začutila, da me Bog kliče, da tudi finančno mu popolnoma zaupam, je to zame bil dolg boj, pa je še včasih boj, ne. Tukaj govorimo o letih boja, ne. To so te boji, o kjeri govorim, ne. So teži te notranji boji, ne. Ne vem, že vedno sem Boga čutila blizu, se mi zdi. Predvsem to željo, da bi
izpolnila poslanstvo, za katerega sem poslana. Jaz sem od majhnega čutila, da imam poslanstvo. To je bilo meni jasno, ko beli dan. Pa nisem imela nobene podpore v okolici, ampak sem vedela, da pač tako je in da me bo kliče in da moram najti pač pot, na katero me kliče. Kako je to izgledalo? Pri katerih letih pa kako si to čutila? Odkar vem zase. Čutila si kaj, glas ali... Notranji občutek. Občutek, da mi Bog pripravlja nekaj zelo velikega. Pa sem se veliko sprašvala, a je to nek napuh, da jaz mislim, da ima Bog neko poslanstvo, da jaz mislim, da je neki poseben ga, ne? Ne vem, a veš, tako ka vem, da zdaj ti sediš nasprot mene. Z vsemi čutili zaznavaš to. In kakšen je bil tvoj odziv na to, ko si bila otrok? Želela sem najti to. V bistvu sem mene 15 let molila za to, se tudi prepirala z Bogom, jaz imam zelo tak konkretno odnos z Bogom, ki si me glih prej vprašal, jaz bom mar si kaj rečem. Ja, zdaj prihajava, da je bilo tisto odgovora. Ja, jaz sem rekel, lej, pač, da ne, mislim, po, jaz sem rada brala svetnike in sem brala tam, mislim, da je bil sveti Janez od križa, ali kjer je že bil. Sveti Janez od Boga. En v glavnem, ki je pri 50-ih ugotovil, sem rekla, sam da navš mene takole vleko za nos. Mislim, če imaš, povej mi, bom spelala sam, da ne bom toliko dolg čakala, tako nekakno. Jaz imam tak zelo odkrit odnos z Bogom, pa mu kar povem, tudi recimo zdaj, če, jaz rečem, jaz ne moram zaupati, pomagi, da ti bom zaupala, ker ti ne moram. Ne moram verjeti, težko mi je, či sem na psu, vse, kar se spomnim, ponavati je to, da Bogu je zelo všeč, da se z njim pogovarjamo. In jaz pol tudi grem kar v cerku, se usedem tam v klop, gledam v tabernakel in mu povem. In pol, če mi kaj pove nazaj mi, če ne, sem pa saj jaz dala ven. Je bilo kdaj tudi redovništvo v igri, recimo, pol? Ker ja. To je najbolj taka uhojena pot, če ja. Te takole nekdo nagovarja. Ja, ja, sem veliko razmišljala o redovništvu. Meni je to zelo privlačilo, meni se zelo mora biti ful dobro, da imaš toliko časa za Boga, to sem zelo tako fajn. Jaz nisem računala, da bom imela družino, da bom poročena, to ni bila moja tako ideja prvotna. Ampak pol sem enostavno začutila, da me Bog tja kliče, čist jasno, da me kliče v poroko z Markom. Ne vem, ene stvari so mi dane vnaprej, a veš, dane so mi, jaz jih kar vidim, začutam jih tako globoko, v enem takem globokem miru. In kadar začutam eno stvar v globokem miru, vem, da je od Boga, ker Sveti Duh deluje v miru. In takrat se mi zdi, kada bi v enem trenutku, ne vem, začutila, kada smo eni taki v enem usporednem prostoru, da je popolna tišina okrog mene, da sveta ni in jaz samo točno vem, kam moram stopiti. Kot en okus nebes. Možno. Ja, nisem še pomislila na to, ja. In tako sem potem tudi kdaj izrazila, pa ljudem, da čutam, da me bo kliče, pa ni bil glih pozitivn odziv, pa mogoče sem bolj tako, kot Marija, hranila to v srcu, no. Pol sem pa na eni točki probala to tudi v najstništvu malo zatreta, ne. Ampak je bilo tako, kaj eno tako valovanje v meni, tako močen klic svetega duha, da je neki, da je neki. Tako da sem pol tudi, ko sem končala fakulteto, zelo razmišljala, nekako sem čutila, da to spoh ni poklic za me, ne, kot učiteljca, kljub temu, da zelo spoštujem ta poklic. Kaj si to končala? Razredni pouk. In pol nisem najprej niti hotla tako v službo, ker sem je zdel, Bog me nekam drugam kliče, ampak nisem vedla kam. Takrat sem pol napisala to knjigo Za pojmi in ko je šla, so se po tej knjigi začeli, kljub temu, da je roman, čist domišljski, začeli dogajati tudi taki čudeži in sem si mislila, wow, Bog, zato si me ustvaril, ne? Sam po ene treh mesecih sem rekla, pišo, kaj sem ful mlada, to vse, ali kaj? To ne more biti sam to, ne? Se še ni konc baterije. Ja, se to. Tako da, od tem naprej sem pol še vedno molila, no tudi z Markom pol po poroki sva skupaj molila, da bi našla to pot. Za oba ali sam zate? Za me? On pač mora zase, ne? On ni nikoli tako v tistem času to izrazo, no? Je pa zelo me podpiral, da jaz najdem svojo pot in me nikoli ni niti silo v službo. Čeprav pol sem si jaz tako rekla, evo, dokler pač ne najdem poti, bom pač šla v službo, ne? Sej pač, pa bom pač nekaj drugega delala, se Bog že povedal, bo njega včasa, ne? Včasih je težko spred Božje časovnico, ne? Mi bi kar takoj pravi, da eni ljudje smo taki, ki gremo spredi, pa rečemo, dejmo Jezus, dej že, ne? Drugi pa gre Jezus polni pet bolj počas, ne? Jaz sem tista, sem zdi, ki ga včas malo preganja in se moram pol ustaviti in umiriti in reči, ok, le, tle smo, pač zdaj živim ta trenutek. Ne naprej, pa ne nazaj, ampak ta trenutek, no. Ej, kakšna si bila pa kot najstnica, si bila kaj vihrava ali si bila bolj pridka na, že na pol nuna? Jaz sploh nisem bila pridna. Ja, ne, nisem bila jaz pridna, ne. Jaz sem bila, se mi zdi, zelo svoja glava vedno, no. Zelo svoja glava, vse mi je bilo smešen, s tem sem ljudi zelo, se mi zdi, spravljala v živce, se upravičujem vsem, ki sem jih v živce spravljala.
Ampak ne tako, da bi bila zelo odklonska v smislu, da bi se vse škodovala ali pa drugim. Bolj si preuprašvala svet, ali kaj? Ja, tako se mi zdi, da sem bila čista v drugi sferi. A viš, je taka pika nogavička, ali kaj? Po mojem, ja. To je pa dobro primerjava. Res je. Take dobre primerjave najdeš. Ej, prejle si rekla, da že skozi imaš ta odnos pa klic. Kako misliš, da bi se mogli ostali poslušalci počutiti, ker tega nimajo tako intenzivno? Mal provociram. A je to nekaj, kar, čemur se ti lahko odpreš, vsak od nas, ko tole poslušamo, ali je to nekaj, kar pač sorry baby, če ni, ni. Pol pač boš imel tudi malo lažje življenje, ampak pač ni. Veš kva, v zadnjem času mene zelo nagovarja Marija. Zelo in veliko premišljam o njej. Zakaj? Zato, ker kaj je ona sploh naredila v lajfu tacga? Ona je, ki je dobila klic, je rekla ja, pa je zanosila in pa je rodila. In kaj pol veš o njej? Kaj je bila? Ona je bila žena in ona je bila gospodinja in mama. Nič drugega. Do konca življenja. Bog, ne, je kot najboljšo stvar zase izbral mamo, ženo, gospodinjo. In to je to, a veš, jaz mislim, da v bistvu ne rab vsak, jaz si pa rečem, je za kvas pol mene najdu, da delam pa neki čist odštekanga, a veš, ne. Se bila lahko jaz tudi mama pa gospodinja, če se ti to zdi najboljš, ne. Očitno je pač mene najdu za neki drugega, ampak jaz mislim, da nikoli ne smemo podcenjevati tega, da delaš neki na prvi pogled preprostega, ker vsako stvar, čisto vsako stvar, če narediš iz ljubezni, ima pred Bogom enako vrednost. In jaz sem vedno vsak mu, ki je prišel zavod živim, sem rekel, lej, ali spucaš WC, ali pa greš predavati pred tisoč ljudi. Je isto. To je identična stvar, pa ljudje ne razumemo, da je to isto. Ampak je res isto. Ker pred Bogom vsaka stvar, ki jo ti narediš, ko si znotri Božje volje, je enako vredna. To pa vsak od nas lahko. Zjutri, ko se zbudiš, lahko zmoliš k svetemu duhu, rečeš Jezus, lej, jaz te dajem ta dan, vodi me, pa vodi, kakor vodi. Pa živimo predvsem v tem trenutku, to je najbolj ključno, tam srečamo Jezusa. Ne v preteklosti, pa ne v prihodnosti, ampak v tem trenutku. Zdaj le tukaj med nama je lahko Jezus, če imamo mi dva ljubezen drug do drugega. In je on prisoten in to je dovolj. Zdaj le sva tukaj in živiva ta trenutek. Jaz sem se to zelo dobro naučila po tistem, ki je umrl Žan. Mene je toliko bolel, če sem gledala nazaj, ki je bilo vse perfektno. Mene je bolel, ker sem gledala naprej, ker je bila samo praznina. Jaz nisem vedela, kaj bo. In v tistem trenutku sem imela samo to sekundo. Ne ta dan niti. Ta dan je upreved za mene. Jaz sem si sam vsak trenutek rekla, ta trenutek zmorem. In sam ta trenutek sem bila tukaj in ta trenutek sem zmogla in sem lahko bila povezana z Bogom in sem lahko poiskala mir, kakor sem zmogla. Problem je, ko gledamo naprej, tesnoba, ko gledamo nazaj, lahko depresija, nima veze. Tistega trenutka ni več, samo ta trenutek imamo in če smo v tem trenutku, smo z Bogom. In to je dovolj. In pol je to že svetništvo, a veš? No, Božji voli, si bila pa najverjetneje tudi ob ustanovitvi zavoda, omenila si že smrt sina Žana, ki je časovno dokaj so upadla s tem dogodkom, tudi klic si omenila, mi že predodajo, kakšna je ta zgodba? Ja, po vseh letih te molitve, pa iskanja, pa prepiranja z Bogom, še tako rečem, sem potem leta 2009 prvič zanosila, poletje je bilo takrat, se spomnim, ko sem močno začutila klic v pro-life, jaz takrat še nisem vedela, kaj je to točno, samo zelo močno je v meni odmevala beseda splav. Iskreno v splavu nisem vedela nič, niti me ni nad zanimali do takrat, jaz sem pa si rekla, to pač ni ok, cerkev pač pravi, da to ni v redu in tle se zame zaključil vse, kar se tika splava. Nisi vedela dejansko nič, da to tudi mamo poškoduje? Pa. Ne, kje? Ne. Nič nisem vedela, res dobesedno. Niti kako zgleda, niti, ma nič, nič. In v tistem trenutku, ne. Vedela si pa, da gre za ta splav, ne za plovilo splav. Ja. V smislu, kaj, če bi se bo klico, ne vem, na muro, pa. A, ne veš. Ja, to sem pa vedela. To je pa dobro. Ja, no, takrat pač, ko sem začutila, ne, da gre za umetni splav in ne plovilo splav, v tistem trenutku, jaz nisem tako, ka Marija pač bila vsa ushičena in predana, ne? Zgodi se. Tako zgodi se, ni bilo tako, ne? Moja prva reakcija je bilo, oh, Bog je s mene za tole našel. Naslednja misel je bila, Bog, jaz bom zdaj imela dojenčka, tako da v bistvu v resnici ne bom imela časa, ampak enkrat, ko bom imela čas, bom pač kaj v tej smeri naredila. Tako da, ok, nekak napol sem rekla.
nek ok. Ampak očitno je bilo za bogato dovolj. Tisto leto potem, nekaj mesecu zatem, je potem umrl Žan. V katerem mesecu pa? 9. V bistvu je, ko se je spustil za porod, se je zadavil s popkovino, tako da sem potem rodila mrtvega fantka. Potem je sledil seveda pogreb in zelo težko žalovanje, no? Zelo težko. In na tem mestu se moram zahvaliti vsem, ki so mesece oziroma več let molili za nas. Jaz sem prepričana, da bi brez tega potonila. Mene je to čist zlomil. Jaz sem doživela, ne vem, popolno notranje razdejanje, res. Nisem čutila nič več lepega, nič več dobrega, to je bilo samo še tema, ampak samo tema, res. Počutila sem se tako, kot v Matrici, jaz si gledal film Matrica. Ja, določen je svet, ne celo. Tam, ki oni trenirajo, pa so v enem takem belem prostoru praznem, ki ni nič, ne, tako sem se počutila pač, v popolni praznini. To več let takrat. Sem, da razčistva razliko, tudi ta prostor, ki si rekla, paralelen, kjer je samo mir, ja. Si ga tako na prvi pogled zelo podobno opisala. Kakšna je razlika med tema dvema prostoroma? Razlika je, da mir pride z veseljem, pa sprejemanjem, pa ljubeznijo. Ta prazen prostor pride pa samo z bolečino, samo s trpljenjem, ki je nečloveško veliko. Pa si imela dejansko oba okusa, mogoče celo raja pa pekla. Jaz vedno pravim, da sem šla čez peko, ja. Težko sploh z besedami izrazem, no, te občutke. Zdaj bo pa to čuden zvenel, kar bom pojela naprej, ne, ampak jaz sem zato hvaležna. Že takrat, ne, ker nisem čutila nič, tudi Boga nisem čutila, tudi odnosa z Markom nisem več čutila, kljub temu, da so bila že 10 let skupaj in sva zelo intenzivno gradila odnos, ki bo poln ljubezni, ampak v meni je umrlo vse, vse. Takrat sem sama sebi rekla, no, Katarina, zdaj se pa pokaže tvoja vera. Zato, ker vera ni čutenje, ne? Če čutiš ali pa če okušaš, če vidiš, pol je zelo lahko biti veren v narekovajih, ne? Veren si takrat, ko ni nič, ne? Pa verjameš z voljo. Tako da je bilo velik mesecev ali pa leto strajanja z voljo, no? Prav leta, dobesedno. Ja. Tudi, ko si imela drugega otroka, ja. Je bila še vedno praznina. Ja, kar se tiče vere, ja. In je šlo bolj s tem zavedanjem, sem pa recimo potem po Žanovi smrti močno začutila, kdaj je bil čas za novo nosečnost in je res takoj tist mesec bila nosečnost. Potem sem šla na pregled in ginekologinja je bila spet tiho, tako kot pri Žanu. Meni je kri zledenela, ker sem si mislila sam ne, da je spet kaj narobe z mojim otrokom, na kar je ona v tisto tišino rekla, dva sta. In jaz sem kar cvil začela. Tista nosečnost je bila zelo rizična, zelo težka, sem mogla ležati praktično skoraj celo nosečnost, to je bilo nevarno, ker sem v 8. mesecu šla enkrat na Žanov grob, sem potem naslednji dan rodila, toliko nevarno je bilo. Tako da sem mogla prav ležati, niti sedeti nisem smela. Ampak seveda, za svojega otroka mama vse naredi, ne? Tako da sem z veseljem prenesla tudi ta kriša, ne? Da sta potem se rodila dva zdrava fantka. In jaz sem tako močno čutila, no, da je Žan mi to namenil. No. Res, jaz sem rekla, Žan je svoje dva najljubša angela poslal. In sta res dva čudovita fantka, zdaj stara 10 let. In tudi Karlo Akutis, pol, ki je umrl, je pol mami njegova dvojčke rodila, ne? A, no, evo. Mislim, da res. Ja, vidiš, te otroci naši v nebesih. Veliko naredijo. Tudi po porodu teh je bila še tam v odnosu do Boga, ne. Tako sem te doživljal, kada te dva dvojčka si pa že z Bogom predelovala, pa da si bila vesela, pa da si rekla, lej Bog, kako je ta Žan poskrbil, da sta zdaj dva. Pa. Ja, ampak to je bil moj monolog z Bogom. Jaz iz druge strani nisem čutila, a ne? Ampak jaz sem skozi ohranjala odnos z Bogom. A ne? Jaz sem hodila k maši. Sem imela še baterijo polne od tistih let molitve. Ne vem. Če je bilo tako, jaz sem v bistvu velikrat Marko to rekla, ti moli, ker jaz ne morem. Jaz fizično nisem mogla izgovarjati molitve več. To, ki je bilo hudo. Ampak je on molil in sem ga poslušala. Jaz sem želela zavestno ustrajati v tem času. A ne? Ne se oddaliti, ampak tako, kot sem si rekla, le, zdaj se pokaže tvoja vera. Pač. Zdaj je treba ustrajati, samo ustrajati, tudi če ne čutim. In pač sem prepoznavala Božje dotike, a ne? Kljub temu, da nisem čutila. A ne, čutenje je lobilo na nuli, ampak jaz sem čutila, ja, Bog mi je dal te otroke, a ne. Torej, sem imela veliko veselje s temi otroki in skončno, logično, koliko sem bila srečna, ker sem jih končno imela, je bilo neverjetno, ne, do zadnjega trenutka. Je bil strah, je bila negotovost, ne. Negotovost. Strah, ne vem, mogoče, ampak
se mi zdi, veš kaj, jaz sem pržano zelo dojela, da v bistvu lahko narediš vse, pa je tako, kaj je. Jaz sem pržano res naredila vse v moji moči, da bi bilo v redu, pa je pač umrl in pol sem razumela, lej, sploh, ker so mi napovedali, da z dvojčki velika možnost, da pač ne bo šlo skosa, ne. Pa tudi naslednja nosečnost je bila ekstremno rizična za obe zame in za hči, bi lahko obe umrli. In sem dojela, da v bistvu moje življenje ni v mojih rokah. Lej, Žani bo zvečer živ in zjutraj bo mrtv. Zgodil se je čez noč. Dobesedno. In mi ne vemo, koliko časa bomo tle, ne? Zdaj zapravlja čas za strah, je škoda. Jaz sem si mislila, če v mene strah, bo moja otroka strah v meni, pa sploh ne veste, zakaj, ne. In sem probala za njo narediti najboljš, kar sem loha, ne. Sej pač, kakor si lahko tak izkušnji 100%, ne. Ampak, če je pač strah pršu, sem ga izročala Bogu, sem pela, sem molila, kakor sem loh, da sem se umirila, ne. Da ne bi one dva prejemala tega. Nekaj sta sigurno dobila, ne. Ampak to, jaz verjam, da Bog že v pravem trenutku da otroka, nikoli se ne zmoti, nikoli. In če je takrat da otroka, je bo takrat edini pravi trenutek, da sta prišla. Paralelno pa zdaj ta zavod živim. Ta splav ti je odmeval in pol si ti sred te praznine v bistvu kar šla v ustanavljanje zavoda ali kaj? Mal to mi zdaj malo zgubi logiko. Ne, pri Bogu ni ful logike, res. Tako da, jaz sem potem, ko sem rodila dvojčka, sem si rekla, ok, zdaj pa dovolj, ne. Ne moram več vleči tega, kar vem, da me Bog kliče. Pa si pol kar ponavljala ta splav ali kaj? Beseda. Ne, samo vedela sem takrat, da je bila resnična. Vedela sem, da je bilo to res in pač, da enostavno Bog me kliče in moram ta korak narediti. Nisem vedela, kje začeti, itak, ker nisem imela pojma, kaj ne sploh naredim. Takrat sem bila fanta stara 5 mesecev in sem enostavno začela z eno Facebook stranjo, ko sem jo pa itak zablokirala, ampak to je bil začetek in preko te Facebook strani so me dejansko poiskale mamice z izkušnjo splava in so mi kar začele govoriti svoje zgodbe. A veš, tukaj se začne pa še bolj otrgan. Matej, lej, če je bilo do zdaj preveč, gremo zdaj še naslabš. To se je pa tako odvijalo, mnogi mi rečejo, kako jaz rečem, ne vem, lej, jaz sem sam vstopila, dobesedno. Sem probala skozi dajati vse od sebe, to nisem, ampak... A veš, otrocka se, to nisem bil jaz. V tem smislu, ja, to nisem bil jaz. In so me kar našle in so mi pojele svojo zgodbo in se mi zdi, da je to zelo vplival na način dela zavoda živim. A veš, da ni tako v smislu aktivistično ali pa pravičniško, ampak da sem tako vstopila v samo zgodbo preko sočutja, usmiljenja in resnice. In zavod živim, jaz sem skosa, veš, čutila, da bo organizacija. Jaz sem, ko sem bila sama, noč še ni bilo, sem bila že povabljena pred 1500 ljudi, da povem o mojem klicu. Mislim, a veš, take otrgane zgodbe so bile od štarta, ne. In pač sem šla in sem tam povedala, ne, da me bo kliče in jaz sem kar rekla, mi bomo delali razstave, mi bomo delali koncerte, mi bomo imeli predavanje. Jaz sem kar to videla, čeprav noč ni bilo, nobenega ni bilo, sam jaz sem bila, ne, za eno idejo, da me bo kliče. Tako sem vstopila, no, in potem mi je prihajal naproti. Ena oseba mi je rekla, stop do tega pa tega, ta ti bo pomagal. Takoj, ko sem začela zavodom živim, takoj so bila vabila, da pridem predavati o tem. A veš, ne? Kar je bilo najprej zame uno, wow, ne. Tako da v bistvu jaz sem se mogla takoj začeti ogromno izobraževati vsak dan brat o tem. V Sloveniji tega praktično ni bilo čisnač, tako da sem večinoma brala iz angleških, ameriških, irskih in takih drugih strani od teh organizacij, ki so obstajale že 40 let, preden sem se spomnila, da bi s tem začela, da sem ogromno zgodb oseb iz izkušnjo splava prebrala tudi, da sem sebe nekako tako pripravila. Meni se je zdelo, da moram jaz najprej vsa ta občutja, ki se mi rojevajo, doživeti, zato da potem lahko najdem mir in do osebe pristopim z mirom. Da ne bi se meni zgodil, da jaz nekoga obsojam, a ne? Ali pa da nastrojeno stopam. Jaz verjamem, da že če samo v srcu obsojaš, tudi ne v besedi, da to človek čuti, ko stopiš do njega. Jaz sem tudi začutila jezo ob vsem tem, ampak sem si rekla, jaz moram to sama dovoliti, da teče skozi mene in ko bom jaz mirna, jaz potem lahko stopim do ljudi. Zato sem sama se na začetku delala eno tako, če rečem, intenzivno izobraževanje, da sem črpala, od kjer sem lahko. Potem en velik korak na tej poti mi je pomagal gotov pater Tadej Strehovc, ki je bioetik. In je potem tudi pripravo eno tako obsežno izobraževanje, 5-mesečno, tako da smo imeli ogromno informacij, no. Od tam naprej je pa potem bilo veliko teh izkušenj, no. Jaz bi tako rekla, recimo, da izobrazice na tem področju, sama osebno sem videla, ja, ogromno knjig sem prebrala, ogromno člankov, predvsem je bilo pa veliko srečanj z ljudmi, veliko sem poslušala ljudi. To je poslanstvo, ki ga živiš. To ni stvar, ki se jo naučiš, pa jo lahko odrdraš enemu drugemu, ne?
To se ne da. To živiš v bistvu v resnici. In jaz sem imela, sigurno, če gledam nazaj do zdaj, 600 ali pa več predavanj, recimo. Jaz sem se srečala z ne vem koliko tisoč ljudmi. Na stotine staršev, na stotine ljudi v stiski, ki so mi govorili svoje zgodbe. Kako to govorijo po predavanju? Te kar ustavijo ali tudi. Ti pišejo pol ali kaj ja. Je najpogosteje? Ja, ali pa pokličejo, ali pa me ustavijo, ali pa pridejo, želijo priti na pogovor. Zelo različno, vsako, kar želi. Jaz se prilagodim. Jaz skozi živim v zavedanju, da jaz nisem neka strokovna oseba, a veš, psiholog, terapeut, ne vem, ginekolog, karkoli zdravnik. Kaj pa si, kako bi se opisala kot kakšne vrste orodje v božjih rokah? Jaz poslušam, pa potem poskušam govoriti po svetem duhu. Ko nekdo pokliče ali pa pride, jaz takoj molim k svetemu duhu, ker jaz ne vem, kaj ima ta človek v srcu, ne vem, kaj je doživel, a ne? Se lahko jaz nekoga že poznam cel life, pa še vedno ne vem, kaj ima v srcu. In se mi zdi, pač samo sveti duh ve. In poskušamo eni ponižnosti, brez tega, kao jaz vem, jaz obvladam, pristopati do človeka, da ga slišim najprej, potem pa da rečem, kar mi sveti duh da. In kaj se pa zgodi, recimo? Ja, ljudje se počutijo razumljene, slišane in lahko stopijo na pot okrevanja. Mogoče nisva za poslušalce pojasnila, kaj sploh, zakaj se sploh rab okrevanje. A ja, ja. Po splavu ali pa po izgubi otroka v nosečnosti ali pa. Zdaj tako, jaz sem najbolj čutila, da sem klicana na področje torej umetnega splava. Kljub temu, da nimam čiste izkušnje. Pa sem imela tudi velik dvomov glede tega. Boga me bo sprejela, ne? Se nijem te izkušnje, ne? Ampak niti enkrat se mi ni zgodil, da me ne bi sprejeli zaradi tega. V bistvu me vedno ful spremejo, kar je zanimivo. To je spet ena božja stvar. Lej, niti na eno predavanje se enkrat nisem sama povabila. Niti na en intervju. Vedno me drugi povabijo, a ni to zanimivo. Pa na stotine. Čist vsaka stvar in te ljudje sami pridejo. To vse božje, to vse on vodi, a veš, to ne vodim jaz. Torej, splav je v bistvu travmatičen dogodek. Ne? Zgodi se že zato, ker je pač oseba večinoma v kakšni hudi stiski. To pomeni, da ne vidi shoda, doma izvajajo pritisk, lahko mož, lahko starši, lahko celo medicinsko osebje, čisto lahko v dobri veri. Sploh recimo, če je otrok bolan ali pa če je mamica mlajša, se boš imela še otroke, se si mlada, ta otrok te bo bremenil, kako boš pa končala šolo, kako boš končala faks ali pa nekdo glih dobi službo, jo pa bom zgubila službo, ne moram biti brezposelna ali pa, ne vem, jo pusti fant. V glavnem, velikrat so take zelo težke okoliščine, jaz vedno pravim, nikoli ne smemo obsojati nikogar, ki se je za to odločil. To, da jaz nimam splava, ne pomeni, da sem toliko boljša, pomeni, da nikoli nisem bila v taki preizkušnji in zato niti ne morem govoriti. Ne veš, kaj bi se odločil, če bi bil sam na tem. A veš, veliko ljudi, ki so tako korenito pro-life, ki ful verjamejo v to, naredijo splav. Veliko vernih, nič manj kot nevernih. A veš, teh 700 tisoč splavov, nekdo stoji za njimi. Tega je ogromno in stiske so zelo velike. In v tistem trenutku imaš občutek, da ni drugega izhoda. In pač to je to, kar mi v zavodu želimo sploh naresta, ne? Pokazati drug izhod. Zdaj pa, tisti, ki so se že za to odločila, ne? To je pa pol travma in to je tisto, kar si bral te obramne mehanizme. Ne? Nekateri takoj vstopijo v stik s svojimi čustvi, ampak taki ljudje so redki. To je velik dar, če si takoj lahko v stiku s temi čustvi. Nekateri po splavu najprej čutijo olajšanje, pa potem obžalovanje, eni tako obžalovanje, eni doživijo grozo. Pri mnogih se pa potem vzpostavi ta obramni mehanizem, enostavno ti moraš preživeti. Ne? To je prehuda stvar in je ne moreš prenesti in je kar enostavno se moraš odklopiti od tega. Recimo, jaz sem srečala ljudi, ki najbrž pri večini se neka potločitev zgodi, ali je so raziskave, da večina ne, pri večini se zgodi. Neki. Ne, ni res, večina potlači. Večina prvih lahko 10-15 let čist potlači. Zato vse raziskave, ki so jih delali o vplivu splava na žensko, so jih delali od splava do 5 let po splavu. Zato ti rezultati niso točni, ker ne morejo biti, ker je ženska še v fazi, ki misli, da je v redu. Ker je v bistvu toliko potlačila, da se sploh ne zaveda, da ni v redu. Ona je lahko že depresivna, anksiozna, ona lahko je živčna, ona ima lahko napade joka, ona lahko sama sebe kaznuje, pa ne ve, od kje to sledi. A ne, vse posledice se takoj kažejo, samo ti nimaš stika, od kje ta je izvor. In potem, ko žensko vpraša, ona reče, jaz sem v redu. In potem mislijo, da je v redu in da ni posledic, pa ni resa, ne, te posledice se kasneje pokažejo. Recimo, ena gospa je prišla, reka 30 let. Nisem vedela, vem, da sem se odločila za splav, ne vem pa, kako sem prišla tja, kam sem sploh šla na splav, kako je splav zgledal, kako sem prišla domov, nič ne vem. Do enega tedna, prednje prišla na duhovne vaje Rahel in Vinograd, se ni spomnila ničesar. 30 let, tok hud obramni mehanizem je to, ne.
lahko nam čist zabriše možgani in potem, ko smo mi v fazi, da smo sposobni se s tem srečati, se počasi začnemo spominjati tega in takrat pol pride to hudo obžalovanje, to spoznanje, ki je pa potem preveliko. A ne? Zdaj, včasih se zgodi, da oseba, dokler je v tem hitenju, to pomeni služba, družina in tako, nekako uspe imeti to masko in hendla to bolečino, se pretvarja. Ko pa enkrat ostane sama ali pa ko je starejša, takrat pa ne zmore več. Imela sem osebo, ki je dobesedno 60 let nazaj naredila splav, pa mi je jokala na rami, kada se je včeraj zgodil. Imela sem ogromno oseb, ki so 15-20 let bili na terapiji, pa so govorili o splavu, kada se je zgodil včeraj. Tam niso spregovorili na terapijah, ne? Tudi če so, ampak veš, terapevt te ne more ozdraviti. To je pač na konc ključna resnica. Ne morete noben človek ozdraviti te bolečine. In ti pač svoje poslanstvo razumeš, kot da posreduješ svetega duha, da pa on. Jezus lahko ozdravlja. Jaz sem lahko samo urodje, da se nekdo sreča z Jezusom. In ko je nekdo sprejet in odprt, lahko sprejme Jezusa in Jezus ozdravi. Jaz ga pa ne morem. In sem hvaležna, kadar lahko sodelujem s kakšnimi terapevti, ki to razumejo. Ki razumejo, da neki, ja, pomagajo, tudi neke čustvene stvari pomagajo postaviti, ampak vejo, da je nekje meja, ko oni ne morejo naprej. In to je zelo dobro, ker pomeni, da so realni. A ne, s takimi najlepši sodelovati. Oni bojo pomagali tist, kar bojo lahko. Od tem naprej pa je potrebno Jezusovo delovanje. In kar je zanimivo, Rahel in Vinograd je katoliški program. Ampak na Rahel in Vinograd, tako v Sloveniji, kot po svetu, prihaja velik nevernih. Prihajajo vse denominacije, to pomeni katoličani, protestanti in pravoslavni. Tudi v Sloveniji smo imeli, čisto vse različne. Prihajajo ljudje, ki so bolj new age, prihajajo taki, ki verjamejo bolj, ne vem, budizem, prihajajo taki, ki so judje, lej, vsi profili, ampak Jezus vse ozdravi. Kaj je Rahel in Vinograd? Rahel in Vinograd so duhovne vaje, vikend duhovne vaje za okrevanje po splavu. In to je en tak program, ki je nastal po svetem duhu, jaz ne moram drugače reči, ker tam Jezus res ozdravlja. Tam smo priče čudežem, ki mnogi ne verjamejo več v čudež. Ej, to moraš sam tja priti, da to vidiš. Oseba, ki pride tja povsem zlomljena, uničena, veš, tako kot je rekla mati Terezija, je rekla, splav ubije otroka in materino vest. In to v očeh včasih vidiš kot eno tako, ne vem, bi rekla, mrtve oči, no? Ampak te ljudje grejo domov čist drugi, spravljeni sami s seboj, s splavom, s tem otrokom, z Bogom, povsem mirni. V nedeljo sedijo pred mano povsem mirni ljudje. To nas je cela ekipa, ki spremljamo te ljudi. Ampak mi smo samo spremljevalci na njihovi osebni poti srečanja z Jezusom. Mi smo tam, to se dogaja v manjši skupini, da smo praktično ena na ena, na voljo smo jim 24 ur na dan in smo ob njih na tej poti, v tem programu, v tem procesu, ko se oni zmorejo začeti odpirati Bogu, da prejmejo ozdravljenje. In res ga prejmejo. Le v Rahelinem vinogradu po svetu deluje več kot 500 tisoč prostovoljcev. Mi smo vsi prostovoljci, ne? Več kot 500 tisoč, to je noro. To je nora številka. Ampak po vsem svetu, v tok državah, že ta program je in ljudje dobijo ozdravljenje. In vsak si misli, men pa ne. Če mal boljš bo pa fajn. Vsak tako misli, ne? Ker no, že tok dolg to bolečino, da se mu zdi, to se ne more rešiti. V enem vikendu pa sploh ne. Ali moja izkušnja je bila taka. Jaz sem že tok let delala z ljudmi po splavu. In so me povabili v Rahel in Vinograd, ne se nekaj, jaz ne grem. Ne ti meni govor, da je odvednih lahko nekaj boljš. To je Larifari, sem rekla. A za svojega žana v bistvu, za žalovanje? Ali ne, za... mene so kratko povabili, da bi pol v Sloveniji to prevzela. Zato, ker sem pač to delala. Ampak kaj si čutila kot udeleženka? Mene je osvobodilo tega žalovanja po splavu. Po mojem osebni izkušnji žanom. No se ja, to sem te... Kljub temu, da to ni temu bilo namenjeno, torej je namenjeno umetnemu splavu, ampak jaz sem vsem doživela to. Zato v bistvu, kdor gre na Rahelin, je najprej udeleženc, ker moraš biti ti ozdravljen tvoje bolečine in potem si lahko del ekipe. Da povej, kakšne so kaj številke na leto recimo tega Rahelinga, pa teh, koliko imaš ti pogovorov na leto takih na zavodu živim individualno? Škaj, to je zelo težko vprašanje, ker res ne štejem, ne? To je res iskreno. Lej, zdaj sam tako od začetka povela. Jaz sem vstopila v to, meni je pater tadej rekel. Če rešiš enega otroka, si naredila vse. Ti greš noter za enega otroka v to zgodbo. Ne? In jaz sem res tem vstopila in že zdaj, ne, enega otroka, le eno mamo, ne, jaz nisem nikoli štela, ne, kar je bilo zelo slabo, sploh kar se tiče pač potem ljudi, ki želijo vedeti številke, pa donatorjev, pa to, ne. Ja. To je zelo zoprno, ne, ampak jaz to sproti skos pozabljam. Ne vem, lej, jaz če bi rekla, da imam, ne vem, 100 pogovorov letno, mogoče 100, 150, ne vem. Dva na teden, tri.
Odvisno. A veš, včasih jih je več, ne? Se zgosti, pol je pa lahko en teden ali pa 14 dni nič. Ne? Tako da težko ocenjujem, ampak pridejo pa zelo različni. A veš, recimo je prišla mamica, ni mogla sprejeti, da je noseča. Ni mogla sprejeti v bistvu dejstva svojega telesa v tem trenutku, svoje ženskosti. In ona je hodila skozi k men na pogovore, da bi zmogla sprejeti svojo ženskost. In ona, ko je rodila tistega otroka, ker ni bil prvi, ampak je bil že kar visoka številka, ne, imela že veliko otrok, ona je rekla, zanimiv, s tem otrokom sem jaz postala mama. Tako da včasih ni nujno, da je sam to, ne, zelo različni ljudje prihajajo. Torej, kdorkoli ima take stiske različne v nosečnosti, pomaga, da je nekdo, ki te sliši, ki te razume do ene mere, ne, ker jaz sem tudi imela težke nosečnosti in pol lažje razumem žensko, ki ima težko nosečnost. Tako da prihajajo zelo različni ljudje, z različnimi potrebami. Jaz sem izdela vsakič, ko dvignem telefon, ne vem, kaj bo na drugi strani. Ja. Me je klicala ena gospa in rekla, en otrok je, nihče ga noče posvojiti, ali lahko najdeš družino. Sem se mislila, če ne najde v registru nikogar, kako ne pa jaz, ne? Sem tak klic dobila, ampak gospa mi je jokala po telefonu, sem rekla, bom probala nekaj urediti, ne? Takoj sem dobila navdih za družino. Sem jih klicala, so oni težko sprejeli, ne? Je trajal nekaj mesecev, da so sprejeli to, ne? Jaz sem rekla, sem bom nič sila, jaz sem rekla, jaz lahko pravim najti drugega. So rekli, ne. In so res tega otroka sprejeli. In je to zdaj ena čudovita zgodba, ta otrok je srečen, ta družina je srečna, da ga ima. Jaz sem mogoče dokaz, ne, da Bog ne kliče usposobljenih, ampak usposablja poklicane. Ker jaz, veš, za te stvari nisem usposobljena, jaz sploh ne vem, kje ne se lotem, ker se stvar začne dogajati velikrat. Ampak rečem, no, čle, gospod, tle sem, pač vodi me, uporabi me, jaz ne vem, ne. In pol da na vdih, ali pa nekoga srečam, pa mi nekaj reče in se tako stvari razvijajo. Se mi zdi, bistvena stvar, mogoče ena fajn beseda je čuječ, ne? Biti čuječ, a veš. Pride nekdo pa ti nekaj reče, ali pa gledaš en film, ali pa poslušaš eno pesem in kar naenkrat, wow, ful dober in imaš odgovor. Ali pa bereš sveto pismo, to je itak Božjo besedo, sploh če greš pred Jezusa, pa jo bereš dnevno Božjo besedo. Mislim, vedno nekaj najdeš, ne? Ti pol je pa to rasel in čeprav vem, je tudi enkrat počel v te posebno, ne? Da te je mal podarala, ali kako bi sploh temu rekla. Ja, veliko je bilo vsega. Jaz sem delala 6 dni v tednu, res cele dneve. To je problem lahko poslanstva, ne, včasih, ko imaš občutek, da nikoli ni zaključena zgodba, ne, in takrat vleče in pol, če sem hotla na dopust, me je sigurno poklicala ena mamica, ki je lihkar otrok umrl, ena, ki je hotla narediti splav, ena, ki je ne vem kaj, ne. In je bilo težko izključiti telefon, ne, brez tega se pa ne moreš odključiti od sveta, ne, kar je pa nujno včasih narediti, ne, tudi Jezus se je umaknil, ne. Ena stvar, no, meni je zelo pomagal Rahelin vinograd, no, meni je zelo zdravo takrat, ko sem šla na Irsko, sem pol postala bolj sočutna do sebe, ne, bolj prijazna do sebe. Kar je efekt ozdravljenja, ne? Je mir, pa sočutje do sebe, pa mogoče mal bolj sebe vidiš, tako kot te vidi Boka, ne? Nisi več toliko, da bi se tam gnal do ne vem kam. Tako da je potem vsa ta moja, če rečem tako, izgorelost prišla v mogoče mal bolj mili obliki. No? Je pa vsem prišla, spet ena težka preizkušnja, moram reči, se je kdorkoli je že bral, karkoli v izgorelosti ve, da je to psihofizičen hud napor. Več mesečen ponovat. Ja, načeloma nekje 6 let traja, da res okrevaš, ne. Jaz imam zdaj približno 3 leta pa pol za sabo in moram, ja, živeti s tem, ne. Kakšne ograjce imaš to zdaj, recimo, po 3 letih pa pol, kako se te ograjce še poznajo? Delam čist drugim mirom. A veš, takoj, ko čutim, da sem utrujena, da se mi pojavlja ali glavobol, ali telesna utrujenost, ali tako, jaz rečem ne morem in ostavim. In nimam nobene slabe vesti. Se mi zdi, ključna stvar je slaba vesta, ne. Tisti občutek moram, to te ubije, ne. In kar ne naredim, predam v Božje roke. Lej, gospod, tega zdaj ne zmorem, jaz pač počivam zdaj, bo pač nekdo drug. Hvaležna sem, ne, ker mi je Bog poslal potem tudi druge ljudi, ne, na kjer lahko računam, na kjer lahko ljudi preusmeram, da nisem sama v tem, ne, dokler sem bila sama, je bilo veliko težji, ali pa je nekdo prišel za eno leto zraven, ne, pa sem ga uvajala, pa je šel, pa je prišel nekdo drug za eno leto, ne, pa je pol, ker so te menjave, ne, ker mora se najti res človek, ki je res za to. A veš, to ni kar tako, v bistvu, to je taka velika predanost. Nekdo pa mogoče čist ne hote pride z napačnim motivom. A ne, včasih, recimo, nekdo hoče nekaj dobrega narediti, pa v bistvu se ne zaveda, da v resnici hoče nekak sebe filati, če tako rečem. Ja, ali pa sebe rešvat, ali pa nekje, in potem v bistvu pride, misli, da je prišel z dobrim namenom, v resnici pa pol želi, da se mi z njim tam ukvarjamo, pa tako, a ne. Pa ni to čista prava stvar, tukaj si, da smo mi skupi soborci, ne. Kako pa doživljaš to, recimo, enoletno uvajanje, pa pol odhode, pa to, da ni imel noben
v resnici klica, ali da ti nisi imela čist procesov upoštimanih, kako bi jih pripeljala zraven, pa so imeli klic, ali kaj je bilo tle? Lej, lahko je bilo vse. A veš, jaz gledam iz moje strani, siguren. Jaz vem, da sem vedno probala narediti vse, kar sem lahko naredila. Ja, še preveč, če si pol zgorevala, ne? Ja. Vedno sem želela tudi ljudem dati vedeti, da jih cenim, da so mi pomembni, da sem jim dajala naloge, ki so bile pomembne. Moram reči, že pater teda jim je dal veliko zelo, zelo krasnih nasvetov in en izmed njih je bil, veš, eni ljudje pridejo zraven sam za en projekt, ali pa za eno leto, ali pa za eno obdobje, ali pa želijo samo nekaj darovati, ali pa bojo naredili samo eno stvar za naš cilj, torej za ProLife. In mi moramo dati to priložnost. In jaz sem vedno pol tako vzela, lej, tukaj imaš priložnost, naučil si se, kar si se, a ne? Zdaj pa upam, da boš sam sledil svojemu klicu. Mogoče so te ljudje imeli drug klic, pa mogoče tudi, a veš, za neko ponižnost, za neko rast. Pač jaz vem, da ko sem začela recimo s svetovanjem, ne vem, so se vse mamice odločile za splava, veš, najprej, ne? Meni je bilo ful težko. Ful sem probala vse narest, a ne? Pa nič ni bilo, pa sem si pa rekla, po mojem je to za moja ponižnost, ne? Da nam je smisla, da sem ena carica, a veš. Pač lej, Bog, ti delaš, ne delam jaz, ta veš. In jaz to skozi predajam, lej. Pač, kdor se čud, kdor se ne, jaz ne morem. Eno obdobje sem probala vsem vse ugoditi, ne vem, da bi bili mi stabilna ekipa. Ampak to tudi nikamor ni pripeljala. Tako da, pol na koncu sem si sam rekla, lej, Bog, jaz sem tle, uporabi me, jaz naredim najboljš, če zafrknem se upravičem, če lahko sodelujemo, lahko, če ne moramo, ne moramo, a veš, ne mor se raztrgati, pa sam bičati sebe z neko krivdo, ker pa spet nikamor ne prideš, ne? Tako da, zdaj Bogu hvala, bolj stabilna ekipa, potem sem lahko tudi direktorstvo predala, kar mi je bilo ful olajšanje, sem molila leta in leta za to, da bi lahko predala, meni bo to skrajen napor, jaz sem se vedno bolj videla v delu z ljudmi, poslušanju, biti ob človeku, ga spremljati na njegovi poti, direktorstvo je pa polno mailov, klicev, dogovarjanj, sestankov in meni to zelo utrujalo. A ne, pa na začetku, ko sem bila dosti sama, veš, jaz sem in predavala in se pogovarjala z ljudmi in pisala članke in vodila celo organizacijo in vodila skupine in, a veš, ni bilo konca, ne, in je bilo toliko tega in sem tako hvaležna, ker je toliko ljudi prišlo, jaz sem lahko vse to predala. Imamo terapevte, sodelujemo z dulami, svetovalkami za dojenje, imamo en kup ljudi, ki so pripravljeni prevzeti, ki so pripravljeni voditi projekte in jaz sem lahko to dala. A veš, jaz sem se lahko umaknila. In to je bilo meni eno veliko olajšanje. No. Ti, zdaj, ko te poslušam, pa ta tvoj pristop, je vedno občutek te sočutnosti pa tega, ampak velikrat je pa tudi, ne samo v medijih, ampak tudi po katoliškem prostoru, recimo, ki bi lahko, recimo, nazorsko bil blizu, Zavod živim predstavljen kot ena zelo aktivistična organizacija. Ne? Mm. Pa so bile pa tiste molitve pred porodnišnico, ko čeprav razumem, je bil tudi nek lapsus tega, kdo je to bil, pa kdo to ni bil. Kaj je s tem? Koliko je tega aktivističnega? Pa zakaj se to dogaja? Ja, pred porodnišnico je organizirala molitev skupina oziroma Zavod Božji otroci, Valentina Pikl, ne pa Zavod živim. Mislim pa, da so levi mediji namenoma to povezovali, zato ker pač mnogim je šlo to v nos, ta molitev pred porodnišnico in pač so želeli s tem umazati tudi ime Zavoda živima. Ne. Se pač to, nekateri mediji to stalno delajo. Ne. Vsakič, ko omenijo Zavod živim, zraven omenijo še to molitev pred porodnišnico. Ne. Jaz pač verjamem, da vsak ima svoj pristop, da tudi njihov pristop je gotov mnogim pomagal. Tudi aktivizem verjetno ima nek svoj namen. A ne, ker so to druge organizacije, ki so aktivistične in verjamem, da pač eni rabijo tudi tak pristop. Mi pač imamo drug pristop, se pravim, prav zrad sigurno moje izkušnje žalovanja, lastnega trpljenja in zato, ker sem tok hiter srečala tok ljudi z izkušnjo splava, ki so bili dobri ljudje in so v tistem trenutku zaradi strahu ali pa negotovosti ali pa tesnobe ali pa stiske se odločili, tako kot so se odločili in potem je prišlo vse to trpljenje za njih, a ne. In sem jih začela drugače spoštovati, ne? Zame, vsak, ki pride po splavu, zame je to sveta zemlja, res. Samo sezuj se, ker jaz si mislim, ejh, men pride ena oseba in prizna eno tako stvar, pa to je ful velika stvar. Še posebej, ko premisliš sebe 13 let nazaj, ne? Ja. Ko nisi sploh vedela. Točno nič o tem, ne? Kako bi lahko naredila isto napako, če bi bilo v stiski, kaj pa veš, ne? A veš? Ne, včasih se odločiš v dobro otroka, v dobro sebe. Jaz vem recimo družine, ki
ne vem, je medicinsko svetovan splav, ne? Recimo otrok bolan, ne vem, 25 tedena, ne? Otrok 6 mesecev, mislim, to je huda travma za starše, da se odločijo za splav tacega otroka. Ne? In kolikrat očetje čutijo, da so s tem zavarovali ženo pred trpljenjem. A veš, so iz dobrega nagiba lahko šli v tako stvar, ne? Pa je pa žena čist zlomljena. Pol se ti vse na glavo postav, ne veš več, kje bi začel celiti te rane. Ne? Pol družine lahko zaradi tega tudi razpadejo, to so zelo hude stvari, a veš. In tukaj moraš gledati celovito na človeka z vso to ljubeznijo. Ne? Sej resnico oni sami v srcu vejo, če jih imaš rad, oni sami začutijo resnico. Jaz nikoli nobenemu nisem rekla, ej, narobe je, kar si naredil. Vse so sami vedeli. Jaz to nisem rabila reči. A veš, so prišli zato, ker so pač želeli dejansko spravo z Bogom in z otrokom in sami sabo. In jaz verjam, da je to Božji načrt. Bog noče, da mi ostajamo v tem noter. To je vse eno dejanje. Mislim, ti delaš milijon dejanj v svojem življenju. Ti lahko milijon prav narediš, ampak sebi vidiš sam čez prizmo enega napačnega. Se je zelo hudo dejanje, ne rečem, da ne. Huda stvar, mogoče ni hujše stvari na tem svetu. Pa še vedno, ti si veliko več, ti nisi splav, ti si veliko več od tega. Ne? No, pač ta aktivizem. Ne? Ja, zgodil se mi je recimo, ne, da mi je enkrat povedal eden duhovnik, ki so organizirali eno okroglo mizo v enem kraju, mi je kasneje povedal. Je rekel, veš, tebe pa ljudje v našem pripravljalni ekipi niso hoteli povabiti. Ne. So rekli, da si ekstremist. Je rekel, pa sem jaz ustrajal, ne. Ampak zdaj, ko je mimo, ti lahko povem, da so zelo zadovoljni, da si prišla. To se lahko spreminja samo mogoče preko takih pogovorov, pa predvsem preko ena na ena. Ne, ne gre drugače v resnici. Pač z ljudmi, ki se srečam in povem in potem kar naenkrat, a ja, se to pa ni tako. A ja, se ti, aha. Ne. Sem, kako predvsem misliš, da se je to tudi med katoličane prenesel prek medijev? Do ene mere. Po drugi strani pa, veš, splav je zelo boleča tema. A ne? Zdaj, večina ljudi, ki ima splav, ne upa besede niti izgovoriti. Tako hodo je to. Zdaj si pa predstavlja, da si pridem, pa to besedo izgovorim. Jaz sem v trenutku njihov sovražnik. Ja, ja. Ena gospa mi direkt rekla, jaz sem se vedno mislila, kva ta Katarina govori, men gre na živce, jaz bi jo ne vem kaj, na konce prišla na Rahelin vinograd in jo zdravlja, ne, smo zdaj super, ne, se lepo razumemo in imamo en ljubeč odnos, ampak velikrat na začetku pa je tako, no. Mi je pa ful lepo, ker prihajajo tudi neverni, ena mlada mamica, no, je bila feministka, ne, pa neverna, pa zelo zagovornica vseh, če rečem, tako levičarskih idej, ne, ampak je videla, da na njihovi strani nihče ne nudi pomoči. Ni bilo pomoči in na koncu je rekla, jaz sem sama se rekla, če boš hotla biti boljš, boš mogla iti k tem katolikom. In pol je prišla in je dejansko spoznala Jezusa zelo ena na ena. Veš, Jezus želi ozdraviti, najbolj hecen je, da se mi zdi, da Jezus želi ozdraviti nas bolj kot... Ni važno, da si krščena. Ne. Ne. Pa, a znaš, 130 vprašanj odbir me, ali sam 90. Ali pa nobenega. Včasih je najbrž potrebno tudi iz tujine veliko znanja prenesti v Slovenijo. Govorila si že, da si na Rahel in vinograd šla v tujino, pa ste ga prenesel. Kako to? Spremljaš YouTube, knjige, imaš 10 ljudi, ki so top, pa jim slediš, ali kako to menedžiraš? Čist, kako si ti organiziraš svoje učenje, če si sploh ga? Jaz veliko berem. Že v ta čas, odkar sem začela, ogromno člankov berem iz čist različnih verov. Je pa tako, da kar se tiče kakšnih takih aktivnih izobraževanj, sem vedno povabljena, a veš. Tako me je zanimivo, enkrat so me povabili v ZDA za en teden na izobraževanje. A to te kar najdejo, ti pro-life aktivisti, ali kaj? To je bilo tako hecena, veš, jaz ne vem, ki so mene najdeli, ker še nikoli nisem nobenega iz Evrope sploh povabila na to izobraževanje. In pol so mi kar pisali, če pridem, da mi vse plačajo, če pridem. In je bilo prav izobraževanje za pomoč osebam po splavu. In to je bilo lih takrat, ko sem jaz direktorsko mesto dala naprej, ko sem končno se bolj vključila v pomoč, ampak še nobenemu niti rekla nisem, da sem se vključila v to. Pa sem kar dobila maila, veš. Pa sem pa kar šla. Take stvari tako. Tudi v Rahel in vinograd sem bila kar povabljena, veš. Je prišla ena oseba iz Irske in jaz sem je šla poslušati in ona v skupini vseh ljudi me je videla in je rekla, ta je ta prava. In me ni sploh poznala. Jaz sem si mislila, kva ti govoriš, nimaš pojma, sploh ne viš, da sem. Pa je pa krh meni domov prišla in nekaj rekla, ti moraš priti na Irsko, ti moraš to spoznati. O, ne, bo si se kaj oglašala, ali ne? Pa niti ne, fulno. Pač bolj sem poslušala, nisem se počutila, da bi pač se ful javljala, ker je bilo predavanje njeno. Bolj sem sam tam bila, ampak ona me je nekako začutila, no? Ker včasih kdo reče, pa kako vi to speljete, pa kako vi to... Jaz težko, jaz sam rečem, lej, sam bo odprt svetemu duhu, pa predvsem
Naša časovnica ni Božja časovnica. Mi moramo vstopiti v njegovo časovnico. Če se zdaj ne zgodi, pač zdaj ni mišljen. Pač idi dalje, delaj, kar ti je zdaj za delati. Bo že Bog dal, ko bo čas. Pa če ne bo, pa ne bo, lej, daj se mu na razpolago. Srečem, lej, jaz se ti dam na razpolago. Če pa ne, pa nisem jaz kriva, kaj? Jaz probam, imam odprte oči, probam naresta, ne? Probam dati vse od sebe, probam se izobraziti, od tam naprej pa nima odgovornost, veš. Vse je njegovo delo, vse ni moje. Ej, koliko ti je to pomemben, da prinašati to znanje, publicirati blogi, napram tem pogovorom. Če bo oseben pogovor, boš vedno skočila na tisto, ali se zavedaš tudi te, reč o temu, v narekovajih politične komponente tega v Kakem Slovenijo smislu? Prinašati informacije pa statistike o tem. Se mi zdi, jaz sem bolj za te pogovore, vedno v prvi vrsti, ker vedno vidim najprej mogoče tega človeka. Hkrati pa zavod živim že čisto od začetka, ima tri komponente. Ne? Eno je pomoč pred splavom, eno je pomoč po splavu, in tretja je osveščanje. Se mi zdi, da je bilo, mogoče spoh prva leta, največ vloženega v osveščanje. To, kar pravim, ne? Stotine predavanj, stotine, sigurno sem imela 600. Ne? To sem srečala toliko ljudi, ker sem govorila točno to. Ne? To je bilo v bistvu osveščanje dejansko. Ne? Pol vsi nastopi v medijih, ogromno člankov, ki sem jih napisala. To sem skoč čutila, da je to tone. Pol tudi zdaj naprej, ne, recimo, da ni bilo treba sam meni skoč predavati. Ne? Sem ogromno predavatlov izobrazila, ne? Sem si vzela neki mesecev, da sem se z njimi srečevala, da sem jim pomagala pri nastopanju, pri literaturi, ki so jo pač preštudirali, da so si pripravili predavanja, da so potem oni hodili v krog, ne? Imajo oni že za sabo n predavanj, ne? Se mi zdi, da gre oboje hkrati, pa tudi mala veš je tako, da Bog kaže, kjero obdobje je kjero. Eno obdobje je bilo ogromen tega, zdaj recimo v koroni valjda je bilo manj, ne? Se nisi mogel nikam oriti, ne? Je bilo bolj to osebno, ne? So ljudje poklicali pa tako, ne? Je bilo veliko tega telefonskega recimo, ne? Ali pa preko mailov. Enkrat je en rekel, veš, mi smo kot gliseri, rekel, ne? Hitro se obrnemo v drugo smer, ne? Pa mislim, da je to res lastnost zavoda živim. Lej, če to zdaj ni, pač ni, ne? Mi se ne bomo tega oklepali. Gremo naprej, ajde, naslednja stvar, ne? Ajde, probamo, včasih tudi probamo, kakšen program ne zaživi, očitno to ni Božja volja, mogoče bo kdaj drugič, mogoče ne, damo to na lager, gremo neki drugega, ne? Pač to, da smo živi, no? V dogajanju. Gremo za tem, kar pač nam v tistem trenutku prije naproti. Če mene kliče iz 50 župni, da grem predavat, ja bom pač šla, ne? Pa očitno zdaj to mišljen, ne? Pa to zdaj Bog vodi. Če me pa mene pokliče, pa očitno ni mišljena, veš? Za konc sem imel pripravljeno še eno vprašanje, kako ohranjaš veselje pa nezagrenjenost, pa mislim, da si že vmes odgovorila na njega. Tako da bi se ti zahvalil za ves ta navdih. Si govorila o treh komponentah zavoda živim, ampak jaz prepoznam še četrto. Navdih za pogumno delovanje. Res si želim, da bi po tem pogovoru, mogoče čist na kakšnem XYZ področju, bil še nekdo nov, tako pogumen kot si ti, no, v Božji moči. Naj Bog da navdih. Nam pa všesa, da bomo poslušali. Hvala ti. Z veseljem. Hvala tebi.